referendum je vprašanje, ali se arhivi dokončno odpirajo ali zapirajo. Žal tudi ta novela, ki je bila zdaj sprejeta, niti stara, nista upravila osnovne naloge, da bi arhivi v Sloveniji odprti. Zato ne bi govoril zdaj o zmagi levice, desnice, govorimo največ o nekem referendumu, kjer v Slovenski ljudski stranki nasprotujemo temu zakonu, sicer pa tu ne bo zmage za nikogar, niti arhivi ne bodo bolj ali manj odprti. No, ampak vendarle gre pa verjetno za vprašanje, kdo je sposoben mobilizirati volivce, kar bo verjetno pomembno tudi 13. julija v času poletnih počitnic. Zagotovo gre pri tem referendumu tudi za politično vprašanje. Ve se, katera stranka je ta referendum tudi zbrala podpise za ta referendum in pri tistih, ki so zbirali te podpise, gre zagotovo za to prepričanje, da je zakonom nekaj narobe, na drugi strani pa tudi za politično motivacijo. Če recimo ne bo SDS uspela mobilizirati dovolj volivcev, kaj to pomeni za desnico, pa za poletne volitve? Ne vem, zakaj govorite o desnici, o SDS-u. Na desno-sredinskem polu sva tudi dve stranke, to sta Slovenska ljudska stranka in Nova Slovenija. Mi imamo do tega problema svoje stališče in tudi to ne jemljamo kot neko akcijo desnice, ampak pač referendum, katerega nosilce ve, katera stranka je. Bi recimo v primeru poraza, da pač SDS ne bo uspela pa s tem referendumom, vseeno nekako mogla, glede na to, da so sami zbirali podpise, mogli prevzeti neko politično odgovornost, glede na to, da bo tudi denar šel v... V začetku sem že dejal, da žal niti takšen ali noben rezultat osnovnega problema ne rešuje, tako da z moje strani je bil tudi dana pobuda, da bi rajši politika dala glave skupaj in pripravila zakon, s katerim bi se strinjala in v zakonodajnem postopku rešila ta problem, ne na referendumu. Tako da za moje stališča Slovenske ljudske stranke je ta referendum dejansko referendum, ki ne bo rešil vprašanja, povzročil kar precej stroškov. Kaj pa politična odgovornost? To boste vprašali tiste, ki so ta referendum postavili. Je pa referendum sicer pač sredstvo parlamentarne demokracije in nekateri ga pač večkrat uporabljajo, nekateri manjkrat. Sam ga v tem primeru v Slovenski ljudski stranki smo ocenjevali, da niso zadostni razlogi, da bi o tem vprašanju pošiljali ljudi na referendum. Bi recimo Eva Irgl kot prvo podpisana in tista pobudnica konec koncev morala recimo razmisliti o tem, ali bo potem sploh nastopila na volitvah državnozborskih? To je vprašanje za njo. Hvala.